Krščanko 14, Iva na Mugoša 4, Jovana Popović 5, Marina Vučetić 6, Sofija Živaljević 7, Hajdana Radunović 9, Milena Vujačić 10, Elena Matović 11, Božica Mojović 12, Milena Vajić 13, Aleksandra Dobrović 23, Šanasa Sandersi 34, Šauna Terij. Trener mogućnosti je Goran Bosković. Snajpaše domaći atlet Bosković. Kapetanka Maja Erkić 4, Rebeka Abramović 5, Arman Podolšnik 6, Irina Mičević 7, Ivana Bojkić 9, Dina Jakovina 10, Majica Gajić 11, Zala Lešek 12, Eva Lisec 13, Larisa Ozvir 16, Zala Belak i 20, Ana Marija Prezel. Trener je Damir Grgić. To je atletica je budućnost. Govor i bolao odlično trete mjesto od 18. u više veliki finale pred italijanskim Renijem i beogradskim Radivojem Koračom. Sobiti televetika su Jasmina Juras Matić, Srbija, Mila Čavara, Bosna i Hercegovina, iz Bosne i Hercegovine, pa to bi Ernad Karović, delegate Vinko Potočnik, Slovenija. Drage gledalke, spoštovani gledalci v Celju, v dvorani gimnazije Celje Center, čakamo na začetek tekme za končno tretje mesto v mednarodni ženski regionalni ženski košarkarski ligi. Sestali se bosta poraženi ekipi včerajšnjih polfinal. Podgoriška budućnost je izgubila z beograjskim Radivojem Koračem. Medtem ko so Celjanke po dveh podaljških klonile z italijanskim rejerjem iz Benetk, tudi Črnogorke niso bile daleč od uspeha, namreč Beograjčanke so na koncu zbrale le dve točki več. Celjanke začenjajo s petorko Eva Lisec, Maja Erkić, Tina Jakovina, Rebeka Abramović in pri žogi Ivana Dojkić pri ekipi iz glavnega mesta Črne Gore pa Jovana Popović. Med tem je Tina Jakovina upisala prvi zadetek na tem srečanju. No, pri ekipi modro-belem Jovana Popović, številko 4-10, Irena Matović, aktualna črnogorska reprezentantka, 12, Milena Bajić, 23, američanka Shanessa Sanders in še številko 7, Hajdana Radunović. No, Eva Lisec pa je povedla Celjanke v začetno vodstvo 4-0. Včeraj so igralke budućnosti odlično začele srečanje proti ekipi Radivoja Korače, vodile že 16 točkami. Na koncu so jih Beograjčanke ulovile. Sandersova pa je prvič zadela za budućnost. V lanski sezoni je ta 170 cm visoka igralka igrala na Češkem v Brnem. Sicer pa 25-letnica v mednarodni ženski ligi poprečno prispeva po 14 točk. 4-3. Evo Lisec, blokirala jo je Hajdana Radunović, kot kaže pa ni česar dosojeno, tako da je žoga za ekipo, ki bi jo lahko prevedli tudi kot prihodnost oziroma bodočnost. Spol razdalje neuspešna Irena Matović, višino meri 186 cm. Pod nje je više še ena, no. Vmes je Ivana Dojkić,
Celjanka je povedla v vodstvo 6-3. Vučetičeva, ki je še na klopi, je visoka 192 cm, tako da neke ekstremne višine ekipa iz Črne gore, kjer so prebivalci v poprečju med najvišjimi na svetu, ne premore. Rebeka Abramovič prejela je blokado Irene Matović v protinapadu Jovana Popović iz obrata, nekako plesni korak in 6-5. Zahtevala je tudi posebno napako, vendar sodniška trojica se ni odločila. Tekmo pa sodi povsem enaka sodniška zasedba, kot je to bilo tudi včeraj na polfinalni tekmi proti beneškemu Omani Rejerju. Znova Sandersova, ki je pri 5 točkah in po 4-0 sedaj 6-7 za budučnost. Marica Gajic se pri Celjankah ni ogrevala. Vprašanje, če bo Namir Grgić poslal na igrišče oziroma koliko priložnosti bo namenil. Sedaj žoga od glave Eve Lisec v avt. Prav tako ne bo zaigrala Alma Potočnik, ki se sicer je nekoliko ogrevala, vendar nima teh kratkih oprijetih klač. V tej sezoni pa v Jadranski ligi na igrišču le 22 minut. Popovičeva včasi mora zaključiti budučnost. Žoga je podala proti svoji igralki, ki pa je ni pričakovala. To je Milena Bajić, 18-letna igralka. Edina z rdečim parom športne obutve. Lekovina do Liščeve, povratno do Ivane Dojkić, ki je včeraj morda še najbolj razočarala od Celjank in tudi na začetku tekme enkrat precej zgrešen met. Za nami so slabe 4 minute igre v prvi četrtini. Ekipa budučnosti je pred tedni ubranila naslov črnogorskih pokalnih prvakin. Hajdana Radunović pa je upisala prvi koš na svoje konto. Budučnost je sicer najboljša v svoji državi v zadnjih 3 sezonah, tako da so državne in pokalne prvakinje v črnogorski ligi trenutno zasedajo prvo mesto brez poraza. V konkurenci pa je le 6 ekip. Lanski sezoni so ravno Podgoričanke gostile zaključni turnir, na koncu končale na 4. mestu. No, žoga je počakala tam na stičišču obroča in table pri metu Tine Jakovina. Tako da so Celjanke še naprej pri 6 točkah. Črnogorke so pred leti igrale tudi v Eurocupu. Sicer je bilo to v sezoni 2007-2008, Sandersova pa je prisilila domačega stratega Damirja Grgića, da pri izidu 6-12 vzame prvo minuto odmora. Nekje polovica igre v prvi četrtini je za nami, le 2 osebni napaki za enkrat, obe pri Celjankah, ki zaostajajo za 6 točk. Po včerajšnjem srečanju je odgovorno za poraz nase prevzela sicer kapetanka Maja Erkić, ki je dejala, da je bila nekoliko preveč nervozna in to prenesla tudi na soigralke, namesto da bi jim vlila samo zaupanje. Čeprav je včeraj pravzaprav prikazala kar dobro predstavo, 17 točk. Namesto Eve Lisec pa pri atletu Zala Lešek. Nekoliko prej vstopa
ta igralka, ki je prvo sezono v Celju. Za tri Jovana Popovič, potem pa boj Liškove in Radunovičeve. In osebna napaka dosojena celjski igralki. Pred tem srečanjem se je odvilo še finalo zaključnega turnirja igralk do 17 let. V njem je kranjski Triglav ugnal vrsto iz Maribora. Sedaj pa spol razdalje natančna Irena Matović, ki je najboljša strelka budučnosti, poprečno dosega 20 točk in ujame 7 skokov. 186 cm pa lahko igra tako pod obročen, kot tudi bolj daleč, kar ste tudi videli pri prejšnji akciji. No, Sandersova je sedaj hotela preveč proti napadu Celjanke. Tina Jakovina strani in Celjanke zaostajajo za 8 točk. Ali bo sedaj Popovičeva zaključila na koncu osebna napaka Milene Bajić. Nekako zaspano vzdušje tukaj trenutno v dvorani bivše celjske pedagoške šole. Pri Celjankah sta na igrišče stopili Larisa Ocvirk in Ana Marija Prezer, pred nadaljevanjem pa še minuta odmora na zahtevo Gorana Boškoviča, trenerja budučnosti. Dopoldan je bilo odigrano tudi finalno srečanje zaključnega turnirja do 15 let, kjer je Hrvaška Kroacija 2006 ugnala jedinstvo iz Tuzle. Na tem turnirju žal ni sodelovala nobena slovenska ekipa. Ivana Dojkić do Leškove. Žogo je v avt izbila Jovana Popovič in še samo ena sekunda je ostala Celjankam, da zaključijo ta napad. Dojkićova do Larise Ocvir, žoga ni šla do obroča, zato tudi prekinitev, čeprav so pri žogi že bile igralke budučnosti. Budučnost je v rednem delu sezone zasedla prvo mesto v skupini A z 8 zmagami, tako kot jih je zbral tudi Beneški Rejer, no na koncu nekoliko boljši medsebojni skupiček. Sedaj pa znova spol razdalje Irena Matović, prednost budučnosti sedaj že dvoštevilčna. Ali bodo Celjanke uspele preokreniti potek dogodkov na igrišču? Gotovo bo Damir Grgić to skušal nekako preprečiti. Vendar tudi sam se zaveda, da so njegove igralke čustveno izpraznjene po včerajšnji tekmi, ko so po dveh podaljških klonile z italijansko ekipo. Prav tako so imele nasprotnice nekaj več časa za regeneracijo. Ivana Dojkić pa je sedaj pri 4 točkah, polovico učinka zasedbe atleta je dosegla, na mesto Tine Jakovina pa Eva Lisec. Sedaj žoga od glave v avt. Za Celjanke, čeprav je sprva kazalo, da bodo sodniki žogo podelili Črnogorkam, no potem so le uvideli, da ne morejo še enkrat tako pogrešiti, kot že na začetku srečanja. Sedaj pa v duelu 23-tic osebna napaka nad Ano Marijo Prezer. Prva lučka sveti torej pri Shanessy Sanders. Gostje še niso izpolnili bonuse, so pri 3 osebnih napakah. Celjanke pa so že izpolnile bonus. Sedaj slaba podaja Prezljeve. Dobri 2 minuti do konca prve četrtine. Žogo je od izbila
Šmarčanka Larisa Ocvirk. Pred nadaljevanjem menjava na mesto Dojkičeve Rebeka Abramovič, ki je sinoči dosegla največ točk za Celjanke, pa mislim, da so vse igralke na njo na koncu pozabile, ni prejela podaj, kajti zadela je vse tri mete z razdalje. Sedaj pa druga trojka budučnosti. Jovana Popovič je pri petih točkah, mogoče priložnost, da Rebeka Abramovič vrne. Larisa Ocvirk, nekje iz petih metrov in pol je metala in vpisala prvi točki. Vrednost budučnosti sedaj je 9, najvišja je bila 11. Sanders do Matovičove, ki poskuša za 3. Proti napad Celjank vodi Rebeka Abramovič, znova Larisa Ocvirk. Eva Lisec se je skušala zagraditi, pa je žogo v avt izbila Sandersova. Pri budučnosti prvič na igrišče Božica Mujović, tudi ona reprezentantka Črnogore. Prezleva tam v Matovičevo, še nekaj sekund za zaključek celjskega napada, Ocvirkova je naredila korake, dosojena pa je bila osebna napaka v napadu, verjetno bi se lahko sodnik Ernad Karović odločil tudi drugače, kot se je. Sedaj je precej dolgo žogo izvajala Božica Mujović. Rebeka Abramovič ne pusti Sandersovi, da diha. Mujovičeva bi lahko mogoče metala z razdalje, pa je žogo raje podala Matovičevi. Skoku Larisa Ocvirk, vendar bolj spretnja od nje Radunovičeva. Še 5 sekund za napad budučnosti. Sandersova blokada Eve Lisec. Na koncu pa kakšno desetinko pred iztekom napada osebna napaka Larise Ocvirk in prosto bo metala Hajdana Radunovič na mesto Ocvirkove domača kapetanka Maja Erkić. Pri budučnosti bo kmalo na igrišče stopila še ena Američanka, sicer Shona Terry. Radunovičeva s tremi točkami. Gostje vodijo z dvojno razliko, 10-20. Še 40 sekund do konca prve četrtine. Lešek, Lisec, Erkić, Rebeka Abramovič. Kombinirata z Evo Lisec, potem pa za 3 Ana Marija Prezel. Ali bo žoga še naprej pri Celjankah? Ne, proti napad Črnogorka, ampak najhitrejša Ana Marija Prezel. Še 13 sekund do konca prve četrtine. Priložnost za Rebeko Abramovič, za črto 6-75, žoga skoraj v košu. Na koncu še nekaj sekund za budučnost, 3-2 in konec prve četrtine. Poglejte, iz 9 metrov pa zadeva Shanessa Sanders, njenih 11 točk, 3 trojke budučnosti in kar visoka prednost, 13 točk v prvih 10 minutah. Drugo četrtino Damir Grgi začenja s postavo Ana Marija Prezel, Zala, Lešek, Eva Lisec, Rebeka Abramovič in Maja Erkić. Strani pa zadeva Irena Matovič, njenih
6 točk preveč prostora in puščajo Celjanke. Včeraj so denimo odlično pokrivale najbolj nevarne igralke beneškega Rejerja. Henrijeva se recimo sploh ni mogla razigrati, pa čeprav je njena pogodba več vredna kot celoten celjski proračun. Sedaj pa so sodniki zagotovo spregledali osebno napako nad Ano Marijo Prezelj. Tudi iz velike razdalje tukaj z tribune se je videl poseg v njeno roko in posledično je sledil tudi palec. Na koncu pa meče Maja Erkić v zadnji sekundi, žoga ni šla do obroča in tako so Celjanke izgubile novo žogo. Črnogorke vodijo za 15. Ob Leškovi, sama bo zaključila in očitno je zelo razigrana na današnjem srečanju. Poslej je upisala 8 točk na včerajšnji polfinalni tekmi, jih je upisala 15. Najbolj učinkovita je bila sicer Jovana Popovič, ki je dosegla 26 točk, zadela vseh 9 prostih metov. Damir Grgić pa rotira svojo petorko, novinki sta Ivana Dojkić in Tina Jakovina. Še preden je žoga prišla na igrišče, je držanje dosodila Božica Mujović, ki je potem to še enkrat pokazala celjski kapetanki. Vendar z nasmeškom na obrazu. Eva Lisec. Po dolgem času koš celjske centrske linije. Ali bo Sanderson izgubila žogo? Rebeka Abramović je začela, potem dokončala Ivana Dojkić. Ki so bili to Dojkićeve, malce kasneje dosojeno. 2 minuti pa sta minili v drugi četrtini. Črnogorke vodijo za 15. Lani je za budučnost igrala tudi Helej Langster, ki je v tej sezoni članica Grosuplja, ki je tudi igralo v mednarodni ženski ligi, poleg Celjank v tem tekmovanju še kranjski Triglav. Popovičeva navzven do Mujovičeve, met preko Eve Lisec neuspešen in znova pri žogi Mujovičeva. Bolj živahne so danes Črnogorke, prej živahna pa je bila sedaj Jovana Popovič, ki je prestopila meje igrišča. Brez pogleda podaja Maja Erkić do Tine Jakovine, ki pa še danes ni strelski formi, Rebeka Abramović. Včeraj je trikrat zadela iz 3 poskusov za 3. Danes v 2 še brez učinka. Še 3 sekunde sedaj za celjski napad. Dobro se je Dojkićeva znebila Sandersove in trenutno je mlada Hrvatica najboljša strelka pri Celjankah. Veliko bolj suvereno igra kot včeraj. Še 15 sekund bo sedaj za Celjanke. Zaradi
rahle pobude ekipe v rumenem, pa minuta odmora na zahtevo trenerja budućnosti. Še 6 minut in pol do konca prvega polčasa. Eva Lisec porok načinom zadeva za 16-27. Premajhna agresivnost se vidi tudi v številu osebnih napak. Celjanke so jih doslej storile 6, Črnogorke 5. No, res pa da sodniki tudi niso vsega dosodili. Sedaj zadeva visoka Hajdana Radunović. Na drugi strani vrača Eva Lisec, ki je sedaj že kar v seriji 6 točk. Na razpolago bo imela še dodatni prosti poskus. Liščeva pri 9 točkah, celjski zaostanek znaša 10, sedaj pa conski pressing Celjank. 2-1 sedaj Črnogorke proti napadu in spo razdalje znova suverena Irena Matović, 26-letna črnogorska reprezentantka, ki ima očitno kapacitete tudi za kakšen mednaroden nivo, ne samo na Jadrano. Liščeva je sedaj po metu naredila osebno napako. Prvo pri Celjankah v tej drugi četrtini. Budućnost je pri 3. Lepo je sedaj podala Popovićova do Matovićove, vendar potem ni iztekla akcija na koš. Na kolenih Rebeka Abramović, ampak zato, ker se je pognala za žogo. Maja Erkić podaja nazaj do Dojkićeve. Ta meče 7 metrov. Potem pa žoga z igrišča. Še naprej bo v posesti Celjank. Na mesto Jovane Popović pa 12-ica Milena Bajić. Znova Eva Lisec, ki je žoga sedaj očitno ni ušla, kot je kazala ena sodnica, druga sodnica je nakazala, da se je nasprotna igralka žoge dotaknila. Dojkićeva znova do Liščeve, vse akcije Celjank sedaj proti Evi Lisec, ki je pri 11 točkah. Bujović za 3 točke, od table je poskušala na koncu nova posež žoge za Črnogorke. Sandersova blokirala je Eva Lisec. Na koncu nekaj težav, kje bo žoga in nobena od Celjank ni uspela predvideti, kam bo podala Eva Lisec, tako da imajo sedaj nov napad Črnogorke. Bujović do Sandersove, ki jo sedaj Celjanke bolje pazijo kot na začetku srečanja. Zadela je sicer 2 trojki, tudi tisto tik ob koncu prve četrtine. 4 minute in pol pa do konca prvega polčasa. Budućnost vodi 10. Matovićova proti Bajićevi, umešala se je Tina Jakovina. Še 8 sekund za napad Črnogork. In tam brca v stol Gorana Boškovića, kot bi hotel, da mu sodnik dosodi tehnično napako in to je sedaj tudi dobil. Pač tako je pri košarki, takšne poteze se pač ne spodobijo. Sedaj se je pomiril, očitno se tudi zaveda, kaj je storil in
namesto da bi imele napad, sedaj igralke budučnosti, bo celjska kapetanka izvajala prosti met in potem bodo imele Celjanke še posest sredine. Erkičeva ni zadela, seveda, če naredi klop oziroma trener, tehnično napako sta še vedno dva prosta meta. Je, če se pregreši igralec oziroma igralka. Maja Erkič pa je vpisala šele svojo prvo točko na tem srečanju. 22-31. Še kratek sodniški posvet med prvo sodnico, ki prihaja iz Novega Sada. In sodnikom, ki prihaja iz Bosne in Hercegovine. Kaj je sedaj pokazal sodnik? Saj je bilo 24 sekund na semaforju. Očitno čas ni stekel ali kaj. Eva Lisec do Tine Jakovina. Maja Erkič, še dovolj časa Maje Celjanke, da zaključijo ta napad. Za tri točke Maja Erkič, ki je izsilila osebno napako. Imela bo tri proste mete. Prva napako pa je prejela najboljša igralka v drugi četrtini pri budučnosti Irena Matović. Trenutno je pri 10 točkah, 11 je sicer zbrala Shanessa Sanders. In na mesto Matovičeve sedaj je pri budučnosti Jovana Popović. Erkičeva je pri dveh točkah, Celjanke sedaj počasi talijo za ostanek za Črnogorkami. Bilo je že 17 točk razlike. Sedaj pa je ob tretjem zadetku Maje Erkič razlika le še 7. Torej, nekako so se Celjanke prebudile, vzpostavile ravnoteže. Sedaj pa bodo morale nekaj oddelati še v obrambi, ne dopuščati preveč prostora. Najbolj nevarnim igralkam budučnosti, čeprav je na klop odšla Irena Matović. Predvsem pa to velja sedaj izkoristiti. Rebeka Abramovic se še ni vpisala med strelke, Ivani Dojkič je žoga ušla. Točno 3 minute pa so še do konca prvega polčasa. Popovičeva se tam muči z Rebeko Abramovic, Mujović. Proti Maji Erkič, težak poskus je bil to, potem je do skoka prišla tudi Radunovičeva, ki pa je bila v pretežkem položaju za pravi met. Bojkičeva je sedaj le videla prosto Evo Lisec, ki je zadela izpod obroča in Celjanke so za budučnostjo le še 5 točk. Dobri 2 minuti do konca prvega polčasa, tudi domače občinstvo se počasi prebuja iz nedeljske letargije. Nova Rebeka Abramovic ob Popovičevi. Prav malo prostora ji pušča. Maja Erkič proti napad 3-2. Spol razdalje celjska kapeta, kaki zadeva. Prvič sploh iz igre in sedaj Celjanke zaostajajo le še 3 točke. 28-31, še 100 sekund do konca prvega polčasa. In Damir Grgič ima na voljo še minuto odmora. Goran Bošković bo v igro vrnil Ireno Matović za 3 Sandersova. Žoga se odbija po obroču, 3-krat je bila na njem, pa na koncu ni šla skozen. Ivana Dojkić. Erkičeva ob Sandersovi, ničesar dosojeno, žoga pa sedaj v košu
30 proti 31. Zelo suverena je sedaj Maja Erkić, ne pa svoje naredi Eva Lisec. Hitro je sedaj prodrla Božica Mujović. Prevzeti je morala nekaj odgovornosti in izsilila osebno napako, še zadnja minuta odmora v prvem polčasu pa na zahtevo domačega trenerja Damirja Grgića. Nekaj zadnjih napotkov je igralkam Budućnosti sedaj posredovala tudi pomočnica trenerja Budućnosti Smiljana Milatović. Prosto pa meče za svojo morebitno prvo oziroma drugo točko Božica Mujović. Pet točk sicer dosega Božica Mujović v Jadranski ligi. V drugo neuspešna pri žogi Tina Jakovina. Rebeka Bramović, Maja Erkić, za njo se trudi Mujovićeva, Ivana Dojkić, še 3 sekunde za celski napad, prodor, pa potem podaja v zadnjem trenutku, ki Eva Ilisec ni pričakovala. Na koncu pa iztek celskega napada, Budućnost bo lahko žogo držala skoraj povsem do konca, do 56 stotink pred koncem. Pri Budućnosti Vulkano, kot je polno tekmovalno ime ekipe, sedaj na igrišču znova Irena Matović, številko 10. Rebeka Abramović je naprej tesno ob Jovani Popović. Nečkaj veliko ni danes pokazala Šona Teri, ki je sedaj podala proti Mileni Bajić, ki poskušala z razdalje skače Eva Lisec. Še dobre 3 sekunde podaja proti napadu Maj Erkić v zadnjem trenutku. Pa je Maja Erkić izenačila na 2:30, tako kot je prej za 3 točke atraktivno zaključila Šenesa Sanders, je sedaj pravočasno končala Maja Erkić in Celjanke so po zaostanku 17 točk izenačile na 2:30. V Knežjem mestu čakamo na drugi polčas tekme za tretje mesto zaključnega turnirja ženske Jadranske lige, v kateri Celjanke igrajo se od njene ustanovitve v začetku tega tisočletja. 32 po prvih 20 minutah, da si ravno so igralke iz Podgorice vodile že 10 proti 27, pa potem stajenje Celjank, preobrat, prav ob koncu igralnega časa so domačinke izenačile in tako ohranjajo možnosti za končno tretje mesto. Predvsem pa je to pomembno iz psihološkega stališča, da se niso kar predale. Maja Erkić pri žogi, pokrivajo Milena Bajić. V slogu zaključka prvega polčasa je Maja Erkić odprla tudi nadaljevanje. Sedaj je pri 11 točkah. Celjanke v prvem polčasu iz 4 poskusov niso zadele za 3 točke, medtem ko so Črnogorke 3-krat zadele za 3, no sedaj pa je Sandersova zadela še četrto trojko. V elementu asistent so bile Celjanke boljše, 8 proti 4, v skokih približno izenačeno, 14 proti 15. Prav veliko ni pokazala druga temnopolka igralka pri Budućnosti Šona Teri. Igrala je sicer 4 minute.
No, veliko več pa Sandersova, ki je bila vse skozi na parketu. No, sedaj pa kar dve trojki že v kratkem času. Irena Matović je zadela in je pri 13 točkah pet trojk budućnosti, ki vodi za 4 točke. Maja Erkić sedaj je nekako sama igra, treba bo uporabljati tudi storitve svojih soigralk, na primer Eve Lisec. Minili sta prvi dve minuti v tretji četrtini. Sandersova proti Matovičovi, na koncu žoga pod obroč do Milene Bajč. No, prva Celjanka s tremi osebnimi napakami pa je sedaj Ivana Dojkić. Milena Bajč za črto prostih metov. V prvem poskusu ni bila uspešna, danes je še brez točk. In tudi v drugo mimo, sicer proste mete izvaja 47%. Maja Erkić ravno mimo Bajčeve je prodrla, v koncu pa žoga pri preimenovani igralki. Proti napad vodi Sandersova, tako je do Matovičeve, preko Rebeke Abramović, ki je 15 cm nižja, je brez težav vrgla in je sedaj pri 15 točkah, torej pobuda budućnosti na začetku drugega polčasa, potem ko so Celjanke v drugi četrtini prizolile povratek. Rebeka Abramović, Celjanke ostaja brez trojke. Proti napad Jovana Popović z leve strani z desnico in seveda kaj drugega kot minuta odmora. Nekaj težav ima s poškodbo Irena Matović, ki pomaga fizioterapeut budućnosti. Dobila je leden obkladek na desno koleno. Medtem pa Ivana Dojkić zadeva in Celjanke zaostajajo 6 točk. Boj sedaj obeh štiric, Popovičeve in Abramovičeve. Še naprej pa posest za budućnost. Popovičeva se je sedaj prebila mimo Rebeke Abramović, metala v zadnji sekundi. Precej dolgo jo je mučila Rebeka Abramović, kot tudi v prvem polčasa, potem pa vendarle uspešna akcija Popovičeve. No, Celjanke pa sedaj vendarle tudi zadeva iz druge akcije, Tina Jakovina je pri 4 točkah. Izjemno učinkovita je drugače Popovičeva, po 15 točk dosega, no prvič izigra tudi Božica Mujević, ki je sedaj pri 3 točkah. Nekako za vsak celjski koš še vsaj eden ali dva strani budućnosti. Erkićova do Tine Jakovina, za 2 točki je štel ta met Rebeka Abramović pri žogi. Maja Erkić lahko meče, to je tudi storila in zadela njenih 13 točk, znova razlika 6. Minilo pa je 5 minut igre v tretji četrtini. Mujevićeva oziroma Popovičeva do Mujevićeve, ki je potem znova zadela drugi zapored. Minus 8. Ni bila prava razigrana Mujevićeva v prvem delu, sedaj pa je že prišla do svojega poprečja 5 točk. Maja Erkić z vrha rakete skače
Eva Lisec žoga takoj do Ivane Dojkić. Eva Lisec, nekaj kontakta je bilo pri tem metu. Žoga z igrišča in nov napad za Budućnost, pri Celjankah pa bo stopila Ana Marija Prezelj, pri ekipi, ki igra v dvorani Morača, pa številko 34 Šona Teri. Še ena menjava pri Atletu na mesto Jakovine Zala Lešek. Dobre, 4 minute so preostale do konca tretje četrtine. Popovičeva in Mujovičeva kombinirata. Daj se napad izteka, blokada Eve Lisec in oglasila se tudi sirena, ki označi, da je minilo 24 sekund za napad. Celjanke si sedaj izmenjujejo žogo na vrhu trojke, težak poskus Maje Erkić, nekako ni bilo to najbolj v smislu kolegijalnosti, čeprav je nekako ogreta, pa ni bilo to organizirano, no na koncu pa organizirana akcija, ki se je zaključila zadetkom Eve Lisec, ki je pri 15 točkah. Če bojo Celjanke mogoče nadaljevale še s kakšno takšno akcijo, se znajo približati, kajti izigrale so črnogorsko obrambo in učinkovito zaključile Ivana Dojkić. Odkriva se Eva Lisec, slaba podaja, sedaj Maje Erkić, takoj se je videlo, da bo Sandersova prišla do žoge. Manj kot 3 minute sedaj do konca tretje četrtine. Edina s tremi osebnimi napakami Ivana Dojkić pri Celjankah, pri Črnogorkah še nobena. Mujovičeva proti Sandersovi, Popovičeva v zadnji sekundi meče in zadeva od table. Tudi nekaj gestikulacije ob tem zadetku. Evi Lisec je žoga ušla. In Celjanke, ki so se že skoraj približile sedaj ob dveh izgubljenih žogah, znova malo več zaostaja za 8 točk. Na igrišče se vrača Irena Matović, ki pa še nekoliko šepa. Vprašanje, če je smotrno, da jo trener Bošković vrača. Bomo videli, če je sproščena za mete, trenutno še ne. Proti napad teče Zala Lešek. Sandersova pa je žogo pravočasno izbila iz igrišča. Točno 2 minuti in 4 sekunde do konca tretje četrtine. Evi Lisec je žoga znova pobegnila iz naročja. Lahko dela za Jovano Popović, ki je pri 13 točkah in iz izenačenega začetka na začetku tretje četrtine sedaj gostje vodijo za 10 točk. Če se po jutru dan pozna, bodo Celjanke potem prevladovale v zadnji četrtini. Še naprej Celjanke izgubljajo žoge. Korak Eve Lisec. Božica Mujević je zadnje 3 sezone članica Budućnosti. Prej je igrala v Bijelem polju na severu Črne gore. Ivana Dojkić mimo Irene Matović žoga se je zavrtela na obroču, pa potem padla na igrišče, tako da nič iz te akcije. Poleg tega pa je bila očitno osebna napaka signalizirana pred fazo meta
namesto Maje Erkić, ki si je prislužila aplavz. Pa Larisa Ocvirkno se daje Zala Lešek, morda ne vede pametno storila, da se sploh ni dotaknila žoge, kajti sedaj morajo Črnogorke nadaljevati iz istega mesta, kot so prej izvajale out Celjanke. Minuta in 15 do konca tretje četrtine. Matovičeva proti Liškovi in Liščevi, na koncu blokada Liškove ob metu Terjeve. Kaj pa so pokazali sodniki? Očitno je bila žoga zunaj igrišča pri posredovanju Zale Lešek. Popovičeva do Matovičeve, potem do Mujovičeve. Še dovolj časa za črnogorski napad in še pred padcem, pred kontaktom dosojeni koraki, povsem pravilna odločitev Jasmine Juras, čeprav se s tem ne strinja Ivana Popovič. Ivana Dojkić je pobegla Shoni Terry in je sedaj pri 8. točka, toliko tudi za ostanek Celjank, manj kot pol minute do konca tretje četrtine. Mujovičeva, Matovičeva kombinirata, na koncu pa osebna napaka Larise Ocvirk nad Shono Terry. Še točno 10 sekund do bonusa je še dalje. Celjanke z dvema osebnima napakoma, pod Gorica z eno. Se pravi, praktično brez pravih obramb se igra to srečanje. Še 3 sekunde poskuša Irena Matovič, ki na koncu ni zadela. V budučnosti je dobila tretjo četrtino za 8 točk. Na vrh celjskih strelk se je pospela Eva Lisec, ki je pri 15 točkah, Maja Erkić jih ima 13, podobno pa je pri budučnosti 15 Irena Matovič, 14 Shanessa Sanders, 13 Jovana Popovič. Ako bi Celjanke uspele v zadnji četrtini zadeti kakšno trojko, bi eventualno lahko upale na kaj več od poraza, namreč doslej niso z razdalje zadele niti enkrat, poskušale so sicer 6-krat, pri budučnosti 5 trojk iz 14 poskusov. Toliko odrivanja sedaj Sandersove, česar dosojeno. Matovič in Mujovič pa največ kombinirata pri budučnosti in seveda tudi Jovana Popovič žoga do Matovičeve, ki pa odkar se je ukvarjala s kolenom še ni zadela. Edina igralka sedaj, ki ima nekako zavihano hlačnico, verjetno je tako tudi bolj ustreza. Dojkićeva je sedaj prešla 3 nasprotnice, pa grdo zgrešila. Erkićeva pa prva celjska trojka, končno. Maja Erkić z razdalje in Celjanke zaostaja 5. Če bi gostiteljice uspele zadeti z razdalje še kaj več, potem bi lahko bilo povsem drugače. Ali se bo celo Marica Gajić odpravila na igrišče. Minuto odmora zahteva sicer gostujoči strateg Goran Bošković. Marica Gajić pa še vedno ostaja z ogrevalnim delom trenerke, torej ne bo stopila na igrišče. Minuta in 20 sekund igre v zadnji četrtini.
Celjanke so znižale zaostanek na 5 točk. Pri atletu tudi Ana Marija Prezel. Meče Tina Jakovina znova niti do obroča. Kar nekaj poskusov na tem zaključnem turnirju od seveda različnih igrav, ki ne pridejo niti do obroča, ampak če te nihče ne pokriva ali ni ti blizu, pa potem to ni tako opravičljivo. Sedaj pa je Tina Jakovina izsilila osebno napako Shone Terry, tako da bo imela priložnost seči peto oziroma šesto točko. Celjanke so prišle na 3 točke zaostanka, 49-52. Še dovolj časa je, da se lahko potek srečanja večkrat spremeni, ampak tega trenutno ne dovoli Shanaya Sanders, ki je pri 16 točkah. Ivana Dojkić do Eve Lisec Sandersova je okroglil usnje. Košarkarske velikosti številka 6 izbila z igrišča. Dojkićeva do Eve Lisec. Del tekme je bil, ko so igrale Celjanke samo na njo in bile pri tem uspešne. Ana Marija Prezel pa sedaj preko Shone Terry. Prvi koš sploh Ana Marije Prezel, ki še ni napolnila 18 let. Sedaj je Prezleva proti Božici Mujović. Jakovina pokriva Ireno Matović. Sedaj je prevzela Jovano Popović, ki ni zadela za razdalje. Proti napad vodi Maja Erkić, ki ga sedaj zaustavlja. Prezleva na položaju za 3. Skače Maja Erkić, žoga še v igrišču. Ena na ena, znova Ana Marija Prezel, precej pogumno se je tega lotila proti visoki Ireni Matović. Na koncu pa borbeno Ana Marija in Tina proti Božici, dosojna držana žoga. Smer napada pa kaže, da bo žoga v korist modro-belih. Vujovičevo pokriva Prezleva, prevzema Jakovina, Matovičeva pa je sedaj prijela žogo in ob tem tudi osebna napaka na Marije Prezel. Popovičevo drži kapetanka Erkić. Treba bo metati in blokada Eve Lisec, še preden je Mujovičeva vrgla. Maja Erkić sedaj videla Evo Lisec, pa še preden je žoga prigletela v avtu, je kar nekako prestregla sodnica Jasmina Juras, pa mislim, da je storila prav, da je Eva Lisec ne bi mogla prestreči. 3 točke, sedaj vodstvo budučnosti, 6 minut pa še do konca zadnje četrtine. Danes si nekako ne želimo še enkrat gledati kakšnega podaljška. To ni za nedeljske popodneve. Na drugi obroč Milena Bajić, ki je vrgla povsem mimo proti napad Celjank. Dojkićeva proti Bajićevi in zadeva. Dojkić, treba je bilo počakati, da bo res žoga šla v
mrežico in to se je naposled tudi zgodilo. 10 točk Dojkičeve, še bolj pomembno pa je, da so Celjanke sedaj le še točko za budućnostjo. Ali bo znova poskrbela za prednost gostujoče zasedbe? Shania Sanders, 19 njenih točk, četrta trojka, njeno popreče sicer 14. Res odlična igralka, kot kaže Sandersova. Zna sama prevzeti odgovornost in zadevati tudi z velikih razdalj. Odigrati zna tudi ena na ena ob kontaktu. Matovičeva pod obročem žoga na okrog, Popovičeva do Bajčeve, na koncu meče Terjeva, ki se je zapletla. Brez učinka danes Terjeva. Dojkičeva do Maje Erkić, ali bo zadela za tri, tako je. Tudi Maja Erkić sedaj nekako drži celsko ladjo na površju. 19 njenih točk, nekakšen dvoboj Erkićeve in Sandersove, obe 19 točk, obe tudi glavni protagonistki svojih ekip. Pomagata pa na eni strani Eva Lisec, na drugi pa Irena Matović. Ravno kar Matović do Terjeve, žoga pri Popovičevi, še 4 sekunde za napad budućnosti. Ali bodo pravočasne metale, iztekal se je znova napad. Celjanke v nekaj zarih napadih odlične v obrambi. Damir Grgić pa bo rotacijo poživil z Rebeko Abramović. Pri budućnosti stopa Božica Mujović. Se spomaga Maji Erkić, vendar se ne more ta znebiti Milene Bajić. 10 sekund za celski napad, znova poskus za 3 in znova zadeva Maja Erkić. Tretja zaporedna trojka celske kapetanke, ki je včeraj večino odgovornosti prevzela na svoje grbo, pa mislim, da je igrala odlično tekmo. Ali bo vrnila sedaj Shania Sanders. Težka podaja proti Matovičevi. Zrno Črnogorke v časovni težava. Napad se je iztekel. Žogo je vas poslala Ivana Dojkić. Še 3 minute do konca četrte četrtine. Celjanke pa vodijo 59-57. Tako kot vseh četrtina doslej. Malo osebni napak. Po ena na vsaki strani. Mujović, Sanders. Sandersova greši, skače Bajićeva. Mujović, Matović, znova Sanders za 3 točke, v drugo pa zadeva. Sedma trojka Sandersove skupno, oziroma budućnosti četrta Sandersove, in znova sprememba vodstva. Za točko vodi budućnost Abramovićeva do Eve Lisec. To bi morala zaključiti Eva Lisec. Potem pa zgrešen met za 3 točke Ana Marija Prezelj, držana žoga borbene Maja Erkić in Milene Bajić. Posest bo pripadla Celjankam. Minuta odmora pred nadaljevanjem na zahtevo Damirja Grgića. V drugem polčasu Celjanke dobivajo skok za 5. Trenutno razmerje 29-23. Petorka Damirja Grgića. Ivana Dojkić pa je žogo podala neposredno nasprotnici. V roke sicer se nobeno odigralk ni niti pošteno odkrila, tako da je ne moremo okriviti za to izgubljeno žogo. Damir Grgić pa mora stopiti z igrišča, kajti če bi se ga dotaknila sedaj Sandersova ob morebitnem prodoru, bi bila to tehnična napaka. Popovičeva, težek položaj je bil to. Eva Lisec do žoge, točno 2 minuti še do konca in osebna napaka Irene Matović. Njena no, se opravičujem, očitno koraki Rebeke Abramović. 2 sekunde, manj kot 2 minuti do konca četrte četrtine.
oba trenerja lahko izkoristita po eno minuto odmora v tem obdobju. Matović, Terry, Sandersova je danes vse skozi na igrišču. Očitno je tudi dobro kondicijsko pripravljena Popovičeva. Sedaj se znova izteka že napad, vendar nizka. Ana Marija Prezelj ni mogla preprečiti poskusa Sandersove, potem pa je Evo Lisec podrla Milena Bajić, ki je prej nekako zmanjkalo ravnotežja. Gotovo ni bilo namere, sta pa obe kar trdo pristali ob parket. Seveda ni bonusa, obe ekipi šele pri dveh osebnih napakah, tako da nadaljevanje stranske črte. 59-60 za Budućnost. Minuta in pol do konca četrte četrtine. Ivana Dojkić, odkrivala se Eva Lisec, ni prejela žoge. Maja Erkić kaže, da želi svoj igralki, da naredi blokado in zadeva z vrha rakete. Znova Maja Erkić, njenih 22 točk in za pol koša vodijo Celjanke. Minuta pa do konca. Matovičeva proti Erkićevi, znebila se je, pa potem zgrešila. Kdo bo dobil skok? Terjeva, končno nekaj koristega za ekipo Budućnosti. Strani pa zadeva Milena Bajić, njeni prvi točki šele. 50 sekund do konca četrte četrtine. 61, 62. Dojkićeva se je znebila Sandersove, meče spol razdalje in zadeva. 12 točk Dojkićeve. Bošković še ni zahteval minute odmora. 35 sekund do konca četrte četrtine. Dojkićeva ob Sandersovi, ali lahko mora biti odzame žogo. Pomaga Maja Erkić, padla pa je Irena Matović. In sicer zaradi osebne napake v napadu je žoga sedaj za Celjanke, ki se jim sedaj nasmiha to tretje mesto v Jadranski ligi. Protestira črnogorska klop. Maja Erkić vodi celjski napad. Celjanke bi lahko žogo držale do konca, a seveda to ne bo šlo kar tako. Jovana Popović. Ekipa Budućnosti je sedaj izpolnila bonus. Ob naslednji osebni napaki bomo gledali proste mete. Žoga pri Maji Erkić. Ni osebne napake, sedaj pa vendarle. Milena Bajić, njena tretja. Po tri še Božica Mujović pri Budućnosti, pri Celjankah Larisa Ocvirk, štiri pa edina Ivana Dojkić. Velika odgovornost sedaj na Maji Erkić, ki pa je očitno sproščena, kaj tudi ne bi bila, glede na njeno predstavo v drugem polčasu. Tri zaporedne trojke. Meti vseh položajev, sedaj pa zadeva tudi za eno točko. Celjanke vodijo 65-62. Reveka Abramović je sedaj ukradla dve sekundi. Damir Grgić je zahteval minuto odmora. 15 sekund pa je do konca zadnje četrtine. Nadaljevanje na strani Budućnosti. Celjska zasedba ostaja enaka kot prej. Ivana Dojkić pa je pravkar poskrbela, da se bo to spremenilo. Namreč prejela je peto osebno napako. Danes je ena dobra predstava, dosegla je 12 točk. Na igrišču je na mestu ne Tina Jakovina. 13 sekund do konca. Ana Marija Prezelj ob Šenej Sanders. Sandersova ni uspela metati pred tem, osebna napaka,
Trener Bošković je očitno zahteval nekaj, mogoče ne met za tri, mogoče nešportno napako. Sandersova je pri 22 točkah. Pravkar dosegla še 23, Maja Erkić jih ima 24. Torej dejansko nekakšen dvoboj teh dveh igralk. 7 sekund do konca. 5:64, 4:60, takoj osebna napaka. Bajičeve, njena četrta. Minili sta 2 sekundi. Bošković je nakazal, da želi minuto odmora po prostih metih. Taktično, seveda logično. Maja Erkić prosto meče. Štiriindvajset njenih točk. Oziroma v bistvu 28 njenih točk. Celjanke vodijo za 3:05 sekund in pol do konca. Zadnja minuta odmora na tem srečanju oziroma v četrti četrtini. Sicer verjamem, da želi DJ biti zabaven, ampak spuščati glasbo z zvoki mitraleza, mislim pa, da res ni okusno. 5 sekund in pol do konca, domača petorka Maja Erkić, Rebeka Abramović, Tina Jakovina. Ana Marija Prezel in Eva Lisec, ki ovira izvajanje avta. Za 3 točke bi lahko metala Matoviča, ki je potem tudi zadela. 7:60, 7:60, sekunda in pol do konca. Rebeka ni mogla tega dokončati. Znova podaljšek. Celjanke bodo v dveh dneh igrale že tretji podaljšek. 67, 67 je na semaforju. Začenja se podaljšek tekme za tretje mesto mednarodne ženske lige. Sodniki niso počakali, da se semafor postavi na začetno stanje podaljška, torej 5 minut. Nekako so zgleda vsi v ihti, da čim prej dokončajo to tekmo. Sandersova proti Matovičevi, ki je prej zadela, lepa podaja pod roko. Potem pa zgrešen met za razdalje. Oba trenerja imata v podaljšku na voljo po 1 minuto odmora. Medtem, ko se bonusi prenašajo iz četrte četrtine. Eva Lisec za črto prostih metov. Trenutno je pri 15 točkah. Liščeva zadeva tudi v drugo. Torej Celjanke v vodstvo za en koš. Znova dvoboj štiric. Matovičeva proti nižji Abramovičevi, ki jo ni zares uvirala. In tako je bil dosežen koš ob osebni napaki domače branilke, njena tretja. Matovičeva pa bo lahko sedaj dosegla 20. točko. To se je tudi zgodilo in črnogorska ekipa vodi
za eno točko, 69-70, minuta igre je minila v podaljšku, nekaj prostora za Majo Erkić, ki je odlična danes, 30 enih točk, izkoristila je to, da je Bajčeva padla, da je je spodrstilo. Abramovičeva testo ob Jovani Popović prevzema Maja Erkić, žoga pri izkušeni Radunovičevi. Še 3 sekunde, kdo bo zaključil, to je Sandersova, ki sedaj ni zadela, žoga pri Rebeki Abramovič, 3-3. Rebeka zaustavila, Maja Erkić razdalje, sicer za 2 točki je štel ta met. Mogoče bilo bolje, da Celjanke sedaj kdaj malo umirijo to vrstne akcije. In jih pametno zaključijo, vsaka žoga je pomembna. Skače Eva Lisec, 3 minute do konca podaljška. Zdaj v zadnjem trenutku Ana Marija Prezelj čez polovico. Dobro so jo opomnile svoje igralke. Eva Lisec proti Radunovičevi, navzven proti Prezlevi, ni zadela za 3, potem pa žoga pri Rebeki Abramovič. Naj sedaj Celjanke namučijo Črnogorke, da se jim zašibijo kolena, potem pa učinkovito zaključijo napad. Prezljeva je to storila v zadnji sekundi, vrgla pa je bilo to nekako skegljano, ni bila to izdelana akcija. 71-70. Matovičeva je želela žogo, dobila jo je. Proti Evi Lisec prodira, tu ni osebne napake, vendar je očitno izjemno sposobna ta igralka, dosegla zadetek in 2 minuti do konca vodi Budućnost, 71-72. Ana Marija Prezelj zgrešila, skače Tina Jakovina, žoga pri Rebeki Abramovič, ki je bila preniska, prekršek sredine. Kaj sedaj Damir Grgić kaže proti svojim soigralkam? Očitno ni nobene poslal na stol za menjavo, žal danes ne igra Marica Gajić. Nekaj gestikulira Damir Grgić proti igralkam na klopi, dokaj nenavadno. Sandersova proti Prezljevi, Rebeka Abramovič je žogo izbila v out pred Matovičevo. Še 7 sekund pa do konca napada Črnogork. Gledalci se pritožujejo, češ da bi morala žoga pripasti Celjankam, vendar sam nimam pogleda na tisti del igrišča. Popovičeva sedaj proti Abramoviči, težak met in na koncu žoga pri Celjankah. Minuta četrt. Rebeka Abramovič pri žogi proti veliko višji Radunovičevi. Maja Erkić proti Popovičevi. Sekunde sedaj teče, minuta do konca, 7 sekund za celski napad. Poskus podaje proti Evi Lisec, ki se je prebila med dvema igralkama in zadela. Znova vodstvo Celjank, 73-72. 50 sekund do konca. Ana Marija Prezelj je prejela osebno napako, njena četrta. Prosto bo metala Sandersova. ...25 njenih točk. Izenačenje je trenutno na 73. In zgrešila je Sandersova, do žoge Rebeka Abramovič. Če bi ostal rezultat, kot je sedaj na semaforju, bi gledali še en podaljšek. Rebeka Abramovič proti Evi Lisec, težak met in zadetek. Dve igralki sta bili vsaj na rokah Eve Lisec, ki je
morala premagati veliko težo sedaj in zadela. In da pa obenem še en prosti met. Eva Lisec je pri 19 točkah. Eva Lisec sedaj je prekratka. 30 sekund do konca prvega podaljška. Znova Rebeka Abramovič je objovani Popovič. Očitno lahko vse do konca držijo. Misli, da je napaka bila pri štetju 24 sekund. In na koncu zadeva Hajdara Radunović. Ob tem pa še osebna napaka ene od Celjank. Nisem videl signalizacije sodnikov pred zadnjimi 8 sekundami. Minuta odmora na zahtevo Damirja Grgića. Hajdara Radunović je pri 7 točkah. Če bi zadela še 8, bi 8 sekund konca podaljška. Črnogorke povedle za 1 točko. Mogoče ne bo zadela, ker nosi na hrto številko 7, če se malo pošalim. No, na koncu je Radunovićeva zadela. Celjanke morajo do sedaj hitro v nasprotno polovico in potem izsiliti osebno napako. Če ne bo Maja Erkić zadela, težak poskus. In Celjanke so izgubile tudi polfinalno srečanje. Črnogorke se veselijo vsekakor. Kakorkoli, katera ekipa bi danes zmagala, bi bilo zasluženo odlična predstava na obeh straneh. Celjanke so bile veliko bolj utrujene od včerajšnjih 2 podaljškov. Danes je Maja Erkić dosegla spodobnih 30 točk, na koncu pa le 1 točka razlike za ekipo budučnosti Volkana, ki jim tudi čestitamo v Podgorico. Lep pozdrav iz Celja, vidimo se v naslednji sezoni Jadranske lige.